Že je sijalo sonce, ko je stopil župnik k oknu. Prelepo jutro je bilo, tenki, beli, svetlo obrobljeni oblaki so stali mirno na vzhodnem nebu. Z vrta je dišalo po zrelih jabolkih, po pokošeni travi. Na dvorišču je bilo še vse tiho, od nikoder se ni prikazal človek. Ob oknu je slonel župnik in je mislil žalostne misli. Obraz se mu je bil zelo postaral, razoran je bil in splahnel. Oči so bile globoko vdrte in redki sivi lasje so viseli v nemarnih kodrih po čelu. Tako lepo božje jutro, kako bi ga bil človek vesel, da bi bilo čisto njegovo srce. Zakaj sije tako prijazno to jesensko nebo? Nič več ne sije zame. Zakaj diše tako prijetno jesenske rože, zakasnelke? Nič več ne diše zame. Hudo kazen mi je poslal Bog v svoji pravičnosti in nič posvetnega ne živi več zame. Kako lep je zdaj svet in ljubezni vreden, ko ga gledam s tujimi očmi. Koliko lepega sem zamudil, ko sem imel vsega v izobilju. Koliko je viselo ob potu jabolk, ki jih nisem utrgal, ker nisem bil ne žejen in ne lačen. Za eno samo jabolko bi bil zdaj hvaležen, za en sam prijazen jutranji žarek. Zazvonil je veliki zvon, slovesno se je razlegla pesem v jutro. Župnik se je prestrašil. Nedelja je danes in čisto sem bil pozabil, treba je nastopiti to križevo pot. Z veliko pobožnostjo je molil jutranjo molitev, pokrižal se je in se je napravil, kakor je bil, neumit in nepočesan. Nekoliko so se mu tresle noge, tudi roka se mu je tresla, ko je odpirala duri, srce pa je bilo vdano. Kakor je božja volja, so šepetale ustnice. Bog je poslal kazen, treba je, da jo trpim radovoljno. On mi je položil križ na rame, treba je, da ga nosim do konca. Kaj bi me bilo sram ljudi? Čemu bi se bal? Kdor je brez greha, naj vrže prvi kamen name. Odprl je duri in je stopil na stopnice. Zelo strme so se mu zdele in zelo globoke. Opiral se je z roko in je šel počasi s trdimi, neokretnimi koraki. Tedaj je prišla iz veže kuharica. Ugledala ga je na stopnicah, strmela mu je par trenutkov topo v obraz, nato je sklenila roke nad glavo, zakričala je ter pobegnila. Cerkev je bila natlačena. Iz daljnih krajev
so bili priromali ljudje, stali so celo na stopnicah pred odprtimi vrati in vsi kori so bili polni. Razlegla se je bila po fari čudna vest, tako neverjetna in skrivnostna, da ji nihče ni izpregovoril naravnost in da se je človek pokrizal, če je le pomislil nanjo. Bog vedi, kako se je porodila, kako raznesla, kakor mora je ležala na dušah, polrazumljiva bojazen, nerazločna slutnja. Pravijo, da so živega pokopali. Kako pač živega? 2 dni je ležal v mrtvašnici, dišal je že. Pa zakaj tako gomilo? Zakaj tak kamen? Bog vedi, zakaj. Župnika vprašaj. Spogledala sta se in sta se ločila. Obema je bilo v srce mraz. Kamen ni več ležal, kako smo ga bili položili. Zjutraj je ležal počez in zrahljana je bila gomila. Kdo je imel opravka tam? Kdo bi rahljal gomilo, prelagal kamen? Vprašaj le tistega, ki leži tam spodaj, in vprašaj župnika. Umaknila sta se v strahu in sta šla vsak svojo pot. Stale so ženske v gruči. Kuharica pravi, da ga je videla, ko je plezal po noči čez zid. Oči je imel kakor oglje in 2-krat večji je bil njegov resnici. Stopil je k oknu župnikovemu in je kričal: nazaj, nazaj! Bog vedi, kaj je hotel od župnika. Ženske so se pokrižale. Dekla pravi, da ga je videla, ko je šel po vasi, ne da bi se dotaknil tal z nogo, kar preko streh, preko dimnikov. Drmaškov dimnik se je podrl sinoči, sunil je bač oben po neprevidnosti. Dišalo je po žveplu in smoli. In nato skozi dimnik v Farovš. Zavzdihnile so, pokrižalo so se v drugič. Hlapec pravi, da ga je videl, ko je hodil ob polnoči po dvorišču, kakor da bi iskal. Nato je odprl duri, ki so bile zaklenjene in zapahnjene. Samo na kljuko je malo pritisnil, pa so se mu odprle na stežaj. Prepirala sta se župnikom, tako na glas, da se je vzbudil za hlebom pes in je lajal pol ure. V krčmi je sedela gospoda. Učitelj in župan sta pripovedovala svojo stvar. Nisem bojazljivec, ampak strah me je bilo, je pravi učitelj. Mislil sem najprej, da je pijan, nato pa sem spoznal, da je... Vrag vedi kaj. Kaj mislita? Naj vpraša kar naravnost. Kaj mislita, ali je mogoče, da bi razmaknil tako solidno rakev, da bi odvalil tako velik kamen? Gledam, strmim, ne šali se, čisto resno govori. Rad bi vedel, kaj se mu je pripetilo, zakaj ga je tako globoko vznemiril tisti potepuh, ki je umrl v njegovem hlevu. Tisto sinoči me je vabil, ampak Bog se usmili, nisem imel korajže, da bi šel.
Župan je gledal zamišljen v svoj kozarec. Tudi mene je vabil, ampak toliko pravim, da bi šel rajši v polnoči na pokopališče. Nikoli še nisem videl takega obraza in sam ne vem, kako sem lomil po stopnicah navzdol in bežal po dvorišču. Kaj pravita? Ali je dobro shranjen? Naj vpraša. Ali je človek tako krepak, da bi razmaknil to gomilo, stopil iz groba? Ali sem ga dobro zabil? Tako sprašuje in se smeje široko, kakor lobanja, oči pa niso bile več človeške. Kaj mislite, prijatelji, o stvari? Zdravnik je skomignil z rameni. Starec je, pa ni vse po pravici z njim. Že drugače je bil včasih precej čuden človek. Pa je prišlo nekaj posebnega, Bog vedi kaj, in ga je vsega zvrtoglavilo. Saj je bil ves prepaden, ko je stal v hlevu pred mrtvim vagabundom. Župan se je nenadoma domislil. Glejte, vagabund je imel listek v suknji in župnik ga je spravil. Kaj pa je bilo napisano na listku? Je vprašal zdravnik. Nista se mogla domisliti ne župan, ne učitelj, tedaj je planil v sobo človek, razoglav, ves blit in zasopljen. Brž v cerkev. Župnik je bil stopil v zakristijo. Mračno je bilo še tam. Okno je bilo visoko in pobarvano. Ves truden je bil. Oči, da si široko odprte, so bile vse meglene in niso videle razločno. Kmalu je prišel cerkovnik. Ko je ugledal župnika, je odprl usta in je obstal ob durih, kakor okamenel. Kaj pa, je jeclal in lica so mu prebledela. Župnik se je okrenil in je stopil počasi k cerkovniku. Velika žalost je bila razlita na njegovem obrazu. Nagnil je nekoliko glavo ter mu je položil roke na rame. Prijatelj, ki me poznaš tako dolgo let in ki si bil zmerom zvesto služil. Jokaj danes z menoj, usmili se me. Pripetila se mi je velika nesreča, huda kazen me je doletela. Ne prestraši se preveč, prijatelj, če ti povem, kaj se mi je zgodilo. Glej, izgubil sem ime, svojo staro, lepo, pošteno ime. Bog mi ga je bil dal, Bog ga je vzel. Njegovo ime bodi hvaljeno. Namesto prejšnjega pa sem dobil novo ime. Kazen Božja na stara leta. Ne glej me tako mrko, ne zavrzi me. Zakaj, vedi, prijatelj, ime mi je Polikarp. Cerkovnik je prebledel, ustrepetal, nado se je jadrno okrenil, zaloputnil duri ter bežal po klancu navzdol. Ni usmiljenja na svetu, je zavzdihnil župnik
ves žalosten in je globoko sklonil glavo. Čuje iz cerkve šum, kakor odšepetanja številne množice. Fara je zbrana, pripravljen sem, ti Bog mi daj moči. Prekrižal je roke na prsih, še trenutek je postal, nato je prostopil prag. S počasnimi, težkimi koraki, globoko sključen, je stopal proti oltarju. Gledal je v tla, nič krvi ni bilo v njegovih licih. Siv, razoran in resen je bil obraz. Po cerkvi je šumelo glasneje. Zazibalo se je, kakor da bi zapihal močan veter. Pred oltarjem se je župnik okrenil in se je ozrl po množici. Tisočero začudenih, prestrašenih obrazov je strmelo vanj. Varani bratje v Kristusu, trepetajoč in votel je bil njegov glas, toda krepak, tako da se je razlegala beseda jasna, prav do stopnic pred cerkvijo. Lepo število let smo živeli skupaj v miru in prijaznosti. Bili ste mi vdani in tudi jaz sem vas ljubil. Če ste me žalili kdaj, odpuščam vam. In tudi vi mi odpustite, če sem žalil koga izmed vas. Zašumelo je po cerkvi, zaihtelo. Tako je bilo in ne bo nikoli več. Zakaj, poglejte me, kako stojim pred vami, ves ubog, od glave do nog, s sramoto pokrit. Hotelo se je vsemogočnemu, da mi je vzel ime, ki sem ga nosil v časti in poštenju tako dolgo vrsto let. Sodba je njegova, kazen je bila pravična. Od sinočne noči, te žalostne, nesreče polne, mi je prilepljeno na suknjo čisto novo, zelo neprijetno ime in nosil bom to težko breme do groba. Ne zaničujte me, nikar me ne kamnajte. Bog je sodil, zakaj bi sodili še vi? Pomislite, bratje v Kristusu, in jokajte z mano. Odslej mi je ime Polikarp. Sredi množice je zakričala ženska: prostora ven! Iz krika se jih je porodila tisočero, kakor da se bila nenadoma hrupoma odprla vsa okna in bi bil bruhnil v cerkev silen vihar. Ljudje so padali v gneči in vstajali, ženske so jokale z nenaravnim kričečim glasom. Iz bledih obrazov so gledale široke, zakrvavele oči. Kakor črna reka se je razlilo po stopnicah, valilo se po klancu navzdol.
Obseden, obseden! Bežali so ljudje in so bežali z mirom dalje, razkropili so se po skritih stezah, po polju. Poskrili so se pod kozovce, v cerkvi in na vasi je zavladala hipoma tišina. Župnik je strmel v bežečo množico z velikim pogledom, topim od groze. Zaničevan, izobčen. Zakril je obraz rokami in se je zgrudil pred oltarjem na kolena. V zakristiji so se oglasili koraki. Zdravnik, učitelj in župan so stopili v cerkev. Župnik je vzdignil glavo, vstal je, umaknil se je za korak, iztegnil je roko in je spregovoril s trepetajočim glasom. Kdor je brez greha, naj vrže prvi kamen name. Nobeden ni brez greha, je rekel zdravnik. Tako vam torej razodenem, zato da se odvrnete od mene z gnusom in strahom, vi prijatelji blagi, ki sem vas ljubil. Vedite, da mi je ime Polikarp. Ozrli so se osupli nanj. Tukaj je napisano, trdno prišito, ni več moči na svetu, ki bi izbrisala to sramoto. In tako pojdite ter me zaničujte. Zdravnik se je zasmejal veselo. Gospod župnik, čemu bi vas zaničevali? Meni na priliko je ime Matija. Nezaupno mu je pogledal župnik v obraz. Da me ne sovražite? Ne, se je smejal zdravnik. Ne, je rekel učitelj. Da ne pljujete pred me? Ne. Narahlo ga je prijel zdravnik za roko. Mir je lekel na župnikov obraz, na pol so se mu zatisnile oči. Truden sem, je zavzdihnil in se je opotekel. Zunaj je sijal še dan. Hladen somrak je bil v sobi. Župnik se je ozrl, spoznal ni nikogar. Soba je bila bela, prazna, ena sama sveta slika je bila na steni, pod njo je visel velik molek. Ob postelji je sedela usmiljenka, črno oblečena, človek je stal ob oknu. Spoznal ni župnik nikogar. Toda polagoma so se mu oči odpirale. Ugledal je tam košato drevje in lopo. Skrito sredi vrta. Dišalo je močno po rožah, po zrelih jabolkih in pokošeni travi. Obraz se mu je ves pomladil. Lep nasmeh je legel na ustnice. Marjeta, Marjetica. In nikoli ni
več, izpregovoril besede.